Od lokalnih skupnosti se po novem zakonu o športu ne pričakuje več večjega sofinanciranja vrhunskega, temveč množičnega športa. Glavna razlika od obstoječega zakona o športu je predvsem tem, da se za športnike šteje osebe starejše od 12 let, kar pomeni, da imamo kar nekaj težav pri vrednotenju športnih društev, ki vključujejo večje število mlajših otrok, ki seveda je zelo pomembno, da se vključujejo v same programe. Druga novost je večje vrednotenje športa starejših in rekreacije. Sicer je že do sedaj občina več vlagala v šport mladih kot pa v vrhunski oziroma profesionalni šport. Se pa na oddelku za družbene dejavnosti soočajo z večnim očitkom, da iz naslova jedrske rente precej več denarja namenijo kulturi kot športu. Vendar šport ne dobi malo. Poprečju zadnjih let približno 1 milijon evrov skupaj z investicijami na leto. O številkah za prihodnje proračunsko leto pa bodo svetniki govorili na seji prihodnji četrtek, ko bodo obravnavali letni program športa.